Pozdravljeni. V šestem kolu Lige veterani smo spremljali srečanje med naslednjimi moštvi. Zlatorog se je pomeril s športnim društvom Vrh, Kojon Pobi Cetis pa z ekipo Zidanega mostu. Zlatorog v rumenih dresih je proti športnem društvu Vrh po kupu nemogoče zgrešljivih priložnosti na kraju le slavil z izidom 5-2. Drugo srečanje dneva med Kojon Pobi v oranžnih dresih in Zidanim mostom se je končalo brez zmagovalca z 3-3. Zato, ker je to vse, lep pozdrav in srečno do naslednjič.